Eno odlično nadaljevanje, prerojena ekipa v drugem delu. Kje so razlogi za takšne razlike v prvih 45 minutah in potem v tem, kar smo videli v drugem polčasu? Ja, najprej bi povedal tole, da prvi polčas moramo iz vsega srca priznati, da je bil nasprotnik dosti boljši od nas. Dosti več so igrali, dosti več so si priigrali, imeli so številne kornere, mi jih nismo imeli. In zdaj, ravno tu je potrebno poiskati razlog oziroma vzrok, zakaj smo mi drugi polčas bolje odigrali. Večni problem je, da v konici napada ne znamo dobro zadržati žogo. To se je dogajalo v prvem polčasu, vsaka žoga, ki je bila podana naprej, v bistvu bila skoraj da izgubljena. In potem te nasprotnik stisne, začne igrati okoli tvojega 16-metrskega prostora in potem niza priložnosti, kornere, iz katerih smo imeli tudi, lahko rečemo, priložnosti. In kasneje, ko smo uvedli nove igralce, videli smo dva nova igralca, ki sta v bistvu dosti boljše žogo držala, potegnila do 16-ke, bila sta zelo nevarna in potem se igra spremenila. Ko smo prvi zadeli iz tega kornera, nam je bilo dosti lažje, zato ker se je nasprotnik še bolj odprl in potem smo imeli zelo velik prostor, da smo še prišli parka do gola in realizirali zadeve. Vse skupaj prinaša dodatni dvig na lestvici, povečali ste prednost do tokratnega tekmeca in se nekako utrdili na tej sredini. Ja, v tem momentu je to res, je pa vsak naslednji poraz nas bo zopet pripeljal na isto pozicijo, zmaga nas bo še bolj dvigla, ne, vsekakor gremo v naslednjo tekmo s tem namenom, da poskušamo tekmo dobro odigrati in po možnosti priti domov neporaženi. Danes ste se že prej ste omenili te tri menjave, ki ste jih opravili, hitro ste jih opravili, že po dveh tretjinah tekme. A ste pričakovali, da se bodo fanti odzvali tako, ali je bil to pač nek izhod v sili, ko ste iskali rešitve, kako popraviti sliko na igrišču? Ne, gledajte, jaz upam, ne, da toliko vem, koliko je Kerry sposoben in to pač napravim iz tega razloga, da se stvar spremeni, da se izboljša, je pa res, da naredim kakšno napako, recimo prejšnjo tekmo sem naredil eno velikansko napako, ravno zamenjavo, ampak v bistvu te zadeve, ko poznamo Vraničara, poznamo Jeliča, tu se ne moremo kaj dozmotiti. Kako pomembno je, da Aluminij zmaguje na domačem igrišču? Ja, zelo, zelo pomembno. Glejte, nabiramo točke, pridobivamo se simpatije se strani gledalcev. Res je, da bilo v začetku nekoliko nervoze. Tudi oni so bili nezadovoljni, ker resnična igra je bila zelo slaba in je bilo vse skupaj upravičeno. Ampak, ko smo izboljšali vse zadevo, se je vse skupaj upravljalo, tudi z duše na tribuni se je spostavilo, zboljšalo in upamo, da bo tako naprej. Še mogoče z vaše perspektive danes, kje vidite to razliko, tudi kar se Rudarja tiče, med prvimi 45 minutami in potem nadaljevanju? Ja, mislim, da smo do prijetega zadetka, da smo igrali zelo dobro, imeli pred vlado, nekako navidezno na igrišču in imeli tudi več priložnosti kot domačin, ampak potem nekako po prijetem golu pa se naše igre nekako, ni bilo več discipline v igri. Prehitro smo se želeli z prevelikim številom igralcev doseči zadetek in kar je Aluminij tudi potem po uspešnih kontranapadih tudi potem izkoristil. Aluminij je iskal rešitve s hitrimi menjavami, tudi vi ste potem poizkušali s temi menjavami, so bile vaše uspešne skozi vašo prizmo gledanja? Ja, nismo zadeli, dobili še dva zadetka, tako da ne moram biti zadovoljen z menjavami. Je pa tako, no, lovili smo rezultati in nekako premalo bili premalo disciplinirani, hoteli tako izenačiti rezultati in kar je Aluminij potem tudi kaznoval. Koliko še spoznavate ekipo oziroma koliko že poznate? Ja, zdaj smo 14 dni skupaj, tako tekme so se sledile res ena za drugo v 4 dneh. Mislim, da imamo zdaj prvič 14 dni časa, da začnemo potem delati tako kot jaz mislim, da še popravljamo nekatere stvari, ki so se zdaj pokazali, da so slabe in da napredujemo tako posamezni igralci kot ekipa kot celota. Rudarja, navadno nismo vajeni na takšnem mestu kot je sedaj. Kje so rešitve, da se prebijete vsaj proti sredini? Ja, rešitve so nabiranje točk in zmage, se drugih rešitev ni. Da pa bomo do tega prišli, pa normalno, da moramo popraviti tudi igro, disciplino v igri. In igralci bodo mogli prevzeti večjo odgovornost na igrišču.